To, da je Borut Pahor posnel TikTok in na mene ni bilo. How does it feel to live my dream, Gaja? Pač. Jaz sem toliko žalostna glede tega, tako jaz sem toliko rada Boruta Pahorja. Objel je. You breaking my heart. Back to business. Danes vam pokažem, kako naredim Coffee 2.0. Moja najljubša kavica z gobicami in sicer bom pripravila na real OG način, tako kot smo jo delali back in the day, ko smo bili še tako samo Munchies Corner v sklopu une druge trgovine in nismo imeli še pol teh stvari, ki jih imamo danes. In vse, kar smo imeli, je bilo ovseno mleko. To sem te povedala, da sem neka pastirica, ki obuja spominja na žgance. V glavnem, začnemo. Coffee 2.0. In sicer moj personal favorite je tale kakao vanilla flavor. Prvo pravilo, ne me gledati v nohte, jutri imam nove, ok? Zdaj sem malo musty crusty, tako da don't judge a girl. Jutri bo biti fresh. Pride zraven že s to merico, tako da če si boste doma delali, sam skupiti skup, dobite že zraven. Imamo več. Ok. Da se 7,4 grame, to bi bila polna ta merica. Ampak treba još malo. Okay, a si vesel, 2G ekstra si dobil, Gašper? No, jaz bi jo sicer naredila s kokosovim mlekom, mislim z ovsenim mlekom, ampak glede na to, da bo to pol spil Gašper, bom naredila s kokosovim, pa se lahko delamo, da z ovsenim, ok, se ni to vodi. Voda time, ok, evo malo zalijemo. To se v bistvu pripravlja isto kot neka instant kavica. Žužkalica. Penirec? A je to penirec? Vibratorček. Fuj! Ogabno! Ne! Reč. Ne! Kako se reče temu loti? Tega se ne dela, ne na internetu. Jaz ne bom uporabila te besede. Kaj dela? Penny. Ok. Vibratorček. Ne, Gašper, tiho. Čas za mleko, v glavnem. We're not gonna listen to the hate from the left side. Bobby, bebodoj, Bobby. En cappuccin. Prid, Gašper, test. Oh my god. Dobro, nisem že skoliko sem bil tega. A ti je bolj všeč kot z ovsenim? Če ti je bolj všeč kot z ovsenim? Hater. Daj še meni malo zaprobati. Drugače Loki boljš. Pač kaj s tem kokosovim mlekom? To je prav tako... Z vsem je boljš. Pač tako tekočinjeno zlato model, pa jaz sploh ne moram kokosati, kako je to mogoče. Mogoče bi to mogli spromovirati, ta Loki. kombinacija. Pač to je prav... To je ful brutalno. Meni se zdi, da zdaj v vseh teh videih izpade, da si mi delamo, da je vse toliko dobro, ker smo skozi tako wow za vsako stvar in se tukaj hvalimo, ampak to genuinely je toliko dobro pač. Ja, pa nas je vse dobro. To kokosovo mleko pač life changing model. Pa res ga imajo tako v šparu, če si ga kdo počasa doma. Nima okusa po kokosu, ki mislim, dobro. A bo še malo? Okay.